Moje ime je Stojan Svet, jaz sem iz Postojne in že več let spremljam pojave na našem nebu. Opazujem NATO-va letala, ki preletavajo naše področje in spuščajo za sabo kemične sledi. Z tega pridejo ven progasti oblaki. Verjetno je vsak od vas že videl, kdaj te progaste oblake. So oblaki, ki so popolnoma drugačni od teh oblakov, ki so bili še včasih. Seveda to se dogaja že več let in jaz že več let spremljam te pojave in sem se odločil, da bom naredil analizo deževnice po teh zapraševanjih. In zanimivo je, da ob navadnih frontah imam en merilo, ki meri koliko mikrogramov nečistoče na liter vode oziroma deževnice. In sem opazil, da po teh zapraševanjih, da se je ta koncentracija teh mikrogramov, teh nečistoč ali strupov, kemikalij, povišala tudi za 14-krat, 15-krat več, kot pa je bilo to ob normalnih nevihtah, oziroma ko so prišle te fronte, recimo iz zahoda. In seveda, z februarja, kot vemo, nas je doletela žledna katastrofa in takrat sem tudi naredil analizo te deževnice oziroma snega in ledu. In zanimivo je, da običajno, ko začne pada dež, na prvi dan je, se pravi, deževnica pa sneg najbolj onesnažen, potem pa, če več dni traja dež, se potem ponavadi ščisti ta dež. Ko pa smo imeli to žledno katastrofo, se je zgodilo ravno obratno. Prvi dan je imel sneg okrog 10 mikrogramov, potem začel padati dež ob minus 3 stopinjah in je koncentracija mikrogramov narasla že na 35, potem naslednji dan že na 50, tretji dan pa že na 145 mikrogramov na liter. Jaz sem naredil to analizo, zanimivo je to, da če je čista voda, da če je deževnica dokaj čista, voda sploh ne zavre. Tokrat, ko sem naredil to elektrolizo te vode, voda zelo hitro zavrela. Kar je pokazalo, da je ogromno notar teh lahkih kovin, kot aluminij, stronci in ostale, ki so značilne za chemtraile, sej to ni nekaj novega, kar se dogaja pri nas. Čeprav jaz trdim, da smo mi, ko smo vstopili v NATO, zato, da bi nas NATO ščitil, se pravzaprav in vsako mesec se porabi več kot 1,5 milijona denarja za to, da bi nas ščitili, oni pa v resnici pa je Slovenija vremenski laboratorij za vremensko vojskovanje. Ob tistem času, ko je bila ta žledna katastrofa, je NATO vaja z več kot 1000 udeleženci pod vodstvom Američanov imela vojaško vajo, ki se je imenovala Ogen. In seveda, jaz sem takrat bil tudi zunaj in te dežne kaplje, sem bil tudi brez dežnika in te dežne kaplje so mi padale tudi v oči. In dežne kaplje so mi veliko krat padale že v oči, ampak tokrat so me tako pekle oči in me je potem še par dni bolela glava. In enostavno smo dali to na analizo, to deževnico. Pokazalo se je, da so notri kemikalije, ki ne bi smele biti pod nobenim pogojem prisotne v deževnici, kot so aluminij, stronci, kadmij, litij. Seveda sem dobil komentarje, da je v aluminij v skorji zemljeni skorji in da nekateri trdijo, da je to normalno, pač, da je aluminij. To ni res. Aluminij nikoli ne v naravi ni nikjer aluminija v čisti obliki. Vedno je v primesmi ostalih rodnin, največkrat je to boksit. Tako da nikjer v naravi ni
takega aluminija, ki bi ga zrak ali kakršnakoli stvar dvignila in ga spustila na, na nas. Poleg tega, mislim, takrat, ko smo mi imeli to žledno katastrofo, se je zgodila še ena stvar. V Postojni se mi dobivamo vodo iz, iz vodovoda, ki izhaja iz enega potoka, ki je zelo blizu temu vrbišču, vojnemu vrbišču Poček Bač. Se pravi, in v tej vodi se je, v to žledno katastrofo sta se pojavila dva parazita, ki se nikoli doslej še nista pojavila. Zdaj, prvič sta se pojavila in sta zelo netipična. Ta dva parazita se običajno nahajata v bazenih vode, kjer je velika, se pravi, fluktuacija teh kopalcev, pa ne dovolj velika higienska zaščita. Pri nas je to izredno neobičajno. Torej, mi med tem časom, ko je ta žledna katastrofa, ko nam je polomilo vse drevje, ko je polomilo električne drogove, enostavno se nismo smeli niti piti te vode, niti se nismo smeli umivati s to vodo. Ko sem jaz vprašal na lokalni vodovod in sem jih prosil, da naredijo analizo vode, ki jo pijemo, koliko je v tej vodi aluminija. So oni naredili to analizo in so mi povedali, da je 40 mikrogramov aluminija na 1 liter vode. Ker pa je vseh nečistoč v vodi, v Postojni, okrog 180, je to skoraj ena četrtina vseh nečistoč je bil aluminij. Vsi vemo, kaj aluminij je. Aluminij je karcinogen. Povzroča demenco, Alzheimerjevo bolezen. Povzroča dihalne težave, od astem, bronhitisov in pa seveda kožne bolezni in še mnoge druge stvari. Jaz osebno sem naslovil na Facebooku, sem se obrnil na Janeza Potočnika, komisarja za okolje, s tem naslovil sem to vprašanje in pa mislim, da sem pisal tudi Stani Fajon. Kaj se je zgodilo in da so enostavno to izbrisali, te moje vprašanja. Tudi prijatelji so naslovili na ARSO, na Ministrstvo za kmetijstvo, od katerega spadala tudi okolje. In tudi z njihove strani ni bilo nobenega odziva. Zdaj, zakaj sem jaz prišel sem? Sem prišel sem zaradi tega, da informiram javnost, da povem tistim, ki še tega ne vejo, da je to, da v resnici se je začela, smo že v tretji svetovni vojni. Zdaj, moram vam povedati eno stvar, mislim, kolikor ne veste, da te najbogatejši banksterji so v teh prostozidarskih združbah, ki se imenujejo Illuminati. Oni dejansko izdajo in dolar, izdajo tudi evro, prav to so privatne organizacije bankirjev, ki pravzaprav držijo cel svet pod svojo komando. In seveda oni imajo vpliv na vse vlade, na Združene narode. Glavni dve familije sta Rothschild in Rockefeller in seveda še ne par drugih družin. In zanimivo, kar je, da že pred leti, se pravi pred več kot 20 leti, je NASA izdala en dokument, ki se imenuje Future Warfare, se pravi bodoča vojskovanja. V tem dokumentu, ki je vsem na voljo, tudi preko interneta, oni opisujejo, na kakšne načine se bojevali proti
proti človeštvu ali pa proti svojim sovražnikom. Njihov cilj je, da zmanjšajo populacijo iz 7 milijard na pol milijarde. To je v Teksasu nek kamen, ki so oni to javno objavili. In seveda oni zelo delajo na tem. V tem dokumentu oni opisujejo, kako se bo lotili tega projekta, zastrupljanje skozi hrano, skozi cepiva, z zapraševanjem, z zastrupljanjem vodovodov, z uničevanjem železnic, z vojskovanjem, z elektromagnetnimi se pravi sredstvi, to so radarji, so te Nexrad radarji, to so radarji, ki pravzaprav poleg ostalih frekvenc, srednjih in visokih frekvenc, imajo tudi nizke frekvence, se pravi od 1 do 100 oziroma do 500, so frekvence, na katerih delujejo, se pravi, človeška energija v človeku. In seveda to je orožje, ker tudi s temi laserji oni enostavno lahko vplivajo. Sicer je tako, ne vem, obstaja Schumannova frekvenca. Schumannova frekvenca je 7,83. Ta frekvenca je idealna in v takem okolju, v tej frekvenci, s to frekvenco tudi niha Zemlja in v tej frekvenci si ljudje najbolj udobno počutimo. Zdaj, seveda, s temi radarji, če oni znižajo to frekvenco, ljudje postanejo depresivni, če pa jo zvišajo, pa lahko postanejo agresivni. Seveda pa se s temi radarji da tudi ubiti človeka, da se skladiti katerokoli avion. In seveda je to, Slovenija ima, smo kupili 3-4 radarje, ki delujejo tudi na tem nizkem frekvenčnem območju, se pravi od 1 do 500. Se pravi, imamo te radarje, ki smo kupili, ne vem koliko, 20 milijonov smo dali za vsazga, s ciljem, da uničuje nas. Zdaj, seveda, obrambno ministrstvo, ARSO, agencija ne deluje, ne dela nič. Mi smo zahtevali od ARSO agencije in še vedno zahtevamo, da delajo, da vzorčijo, da delajo analize na deževnico in sicer na lahke kovine, aluminij, stronci, kadmi, bari, liti, to so te glavne, ki sicer nastajajo, te spojine nastajajo tudi po eksplozijah atomskih bomb. Ampak zdaj, seveda, oni ne rabijo več atomskih bomb, ampak enostavno nas s tem zaprašujejo, nas s tem uničujejo. Seveda, ARSO dela analize izključno samo na ogljikov dioksid in pa na ogljikov monoksid. To je totalno brez veze. Vemo, mislim, vsak, če se malo poglobi, ve, da se je izpust metana, plina metana, povečala za več tisočkrat. In da oni da metan kot tak, ki ga oni uporabljajo kot plazmo za ionosfero, da je veliko bolj nevaren, oziroma veliko bolj škodljiv, kot pa ogljikov monoksid oziroma ogljikov dioksid, ki je naraven in ki ga pravzaprav potrebujemo. Zdaj seveda zahtevamo tudi, da Slovenija izstopi iz zveze NATO. Zaradi tega, ker slovenska vojska naj bi ščitila nas državljane in pomagala pri poplavah in takih nesrečah, ne pa da sodeluje v agresivnih akcijah po svetu in da enostavno prispeva k temu, da se izvaja genocid in ekocid nad nami. Se slovenska vlada tega zaveda? Tako bom povedal. Jaz verjamem, da se slovenska vlada tega zaveda. Zakaj verjamem v to? Večina naših politikov, od gospoda Milana Kučana do Janeza Janše, so vsi prostozidarji. Zdaj, prostozidarji, to je svetovna organizacija in ta organizacija teh prostozidarjev deluje kot vojska. Oni so poslušni, tisti, ki so nad njimi, morajo Boga, tisti, ki so pod njimi. Se pravi, vsi ti, oni vejo, kaj se dogaja.
Ampak ker so sluge, ker so sužnji teh, ker teh prostozidarskih lož, oni morajo izvajati tisto, kar jim je naročeno, oziroma tisto, kar jim je ukazano. Se ARS zaveda tega? ARS, Agencija Republike Slovenije za okolje. Tudi prepričan sem, da se tudi oni tega zavedajo, ampak se hudo sprenevedajo. Zdaj ne vem, ali so oni podkupljeni, da se nočejo lotiti teh stvari, zadev. Ali pa so tudi sami vključeni v te prostozidarske lože, tega pač ne vem. Vem pa res, da so vsi politiki, večina politikov je v teh prostozidarskih ložah, največ od njih so maltiški vitezi. Zdaj se vse to obstaja na internetu, vsak, kogar zanima, se lahko pozanima in pogleda. Sicer sem pa jaz o tem napisal več člankov na Publish Wall C, kjer si vsak lahko pogleda te stvari.